Trgatve so že nekaj časa v polnem teku v naših okoliških krajih. Več o letošnji letini grozdja, odkupni ceni grozdja in predvidenem letniku je za našo televizijo podal enolog Ptujske kleti Maksimilijan Kadivec. 31. avgusta so začeli s trgatvami in dovozom grozdja kooperanti Ptujske kleti. Letošnja trgatev je v vinorodnem okolišu Srednje Slovenske Gorice in Haluze v polnem teku in vinogradniki, ki sodelujejo s Ptujsko kletjo, so že opravili veliko dela. Trip tako vsako trgatev, ne, divji in naporen, zadnji atomi moči so še, sicer smo nekje na drugi tretjini trgatve, pretežno zdaj pobiramo laške rizlinge, šipone, renske rizlinge in pa če še kaj ostalo iz srednje poznih sort. Počasi bomo prišli tudi na rdeče sorte, predvidoma v naslednjem tednu in pa prvem tednu oktobra. Količinsko gledano težko oceniti, ker z nekaterih leg dobivamo nekoliko več, kot je bilo po planu. Nekatere lege so pa občutno, ker se občutno pozna in suša, nekje je bilo malo toče, pa tudi kar zahtevna pomlad je bila, kar se tiče okužb grozdja s peronosporo in pa ovidjem. Na Ptuju na prevzemnem mestu sprejemajo grozdje od 35 kooperantov. Nekje po načrtih naj bi prejeli 1,6 milijona kilogramov grozdja. Seveda pol po vseh napovedih so rekli, da na Štajerskem naj bi bilo med 20-30% manj. Ampak glede na to, da imamo vinograde po kar velikem delu Haloz in pa srednjih slovenskih goric, je trenutno zelo težko oceniti, kakšen bo izplen po črto. Ravno zato, ker sem prej povedal, v nekaterih vinogradih je pridelka več, kot smo računali, v nekaterih manj. Tako da jaz si upam, no, srčno upam, da bomo prišli na neko tisto planirano količino. Odkupne cene grozdja so se v tem letu povprečno dvignile od 10-15%, nekatere sorte grozdja pa celo od 30-40%. Recimo povprečno se tam gibljajo za neke osnovne sorte, se pravi tisto, kar rabimo za literski program okoli 50 centov. Seveda z dodatno stimulacijo odvisno na samo zrelost in posebnost sladkorja. Recimo nekatere sorte, kot so Sauvignon, rumeni muškat okoli 60 centov, za sivi pino, modri pino pa 70 centov po kilogramu. Enolog Ptujske kleti Maksimilijan Kadivec je glede na prve indice previdno ocenil prihajajoči vinski letnik. Spet odvisno od sorte do sorte, bom rekel, da nekatere sorte, ki so bolj občutljive na vročino in sušo, so bi rekel, saj v tem trenutku malo bolj utrpele posledice suše, spet medtem ko druge sorte so se izkazale, da je bila to neka prednost. Generalno kaže letnik primerljiv z lanskim, ne upam si še trditi do konca, ker je recimo ta dež naredil kar nekaj škode, sploh pri poznih sortah, ampak ko bo letnik v kleti, takrat bom lahko z gotovostjo trdil, kakšen bo, ne. Ampak se pravim, trenutno ta prvi del trgatve, ki smo ga imeli, se pravi rumeni muškat, Sauvignon, sivi pinot, so primerljivi po kvaliteti lanskemu letniku.